Эй, Ковальчук, пришли, Корт. Ej, majster, sem pa hrunto, da grev rekord zbrko naprej. Ja? Ker zdaj, da to kar spela, poslupam. Ja, dobro to, veš, da grev rekord. Stai, Mrdo vi, kot sploh ne trokira. Vsi do strata, kaj se da nared, maš, tako se da pošal s aparatom. Vse jih bo prej utrhal, da ga sploh si vrati. Kaj snema? Vse jih bo prej utrhal, da ga sploh si vrati. Pa kaj, vse bo popoti, vse bo prej utrhal. Ja, tu snema, tudi. Zdaj je trev ta pravo, veš. Kaj še vrat utrhal? Ja. Kaj če je tven? Zdaj, ali. Če bo utrhal, sam nekaj, bo. Ja, pa, sam vas zdaj. Pej bil naprej, mu je smelko plastiko. Ja, voda. Aha, vitrator dela. Tu dobro imaš vitrator dela. Si moraš pol do vrata. Si moraš pol do vrata. Ja, pa si brsti, brsti, brsti. Še enkrat bo šel jih bo odbilo za prav. Kaj, si kontriral sam. A dobro, sem nemaš. Je to fin auto, majster. Veš, to je dobro auto, majster. Ne spreče, neče spreče. Ej, neče, neče spreče, najema se spreče. Majster, ne idemo v zadnju metru v auto. Ja. Se peramo gor, ker bomo prsto gor. Ne, še enkrat, ej, še enkrat vrata prav, ja? Sam še enkrat, sam še enkrat. A? Sam še enkrat. Imam prav. Samo. Kaj trokira na zdaj, ne? Pa, zviš, tako, kot ti prej smo nas, na koncu je tako trokira, da majster. Trokira. Zakaj se? Kaj se? Ujebem ti, mati, kubo. Možeš da uđeš i da jebeš, pan! Hey. Hey.
Kupamo zaklenili avto zdaj. Ker se je vse odlomil in zvočnik in vse opi. Zdaj ne more več javiti, ja? Kaj tako? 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 Pa ne bomo še opet, da bomo pa da ga je stajno. Aj, jaz, daj, ne ti se vlaga, moj. Kaj snemeti? Ne, moj, ne pogrije, maj, ne. Nekaj se pravam. Nekaj se tijela, majsa, nečem pa še ne. Pa bo, pa. Urujec. Ja, se rovnikar toliko naprej, ve. Veš, ko bolje mašina, veš, ko bolje tanko, majsa. Saj, pa te. Demora, ja, veš, kaj potjehni, pa bomo prešli, bomo. Ja, veš kaj, se ne prek se bomo šli v kanko, se nam bomo tega naši v vlado. Ja. E, tle pazi, tle poskače, tle je kaj hat, pač, tle je kaj hat. Ja, sem treba prej vlado, ve? Ja. Kaj tle, kada boš videl, čakaj še malo, tle prej še malo. Dobro, stav, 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 stav. Ma ne vem, če je dobro, veš, ta hvala, slišti. Ja, kaj, bo kakšen korov, majster? Ma ne, ko bi rekel, kaj se naredili, moja norci, znaš, ne, veš, kak... Tle, kakak hove, brus bedeš bom, majster. Ej, ma, se jedno more biti tako, ej. Ej, bo dobil dokaj na fej, majster. A zakaj moram hrat na utrzni, no, jaz bi tako trče dolj. Treba sleš, veš, ti sleš. Ok, jaz nekaj, ti? Ja. E, pa kaj ti hodi krki? A, te boš vrati. Kaj? Boš vrati, ovo se vidi vlado, ve? Ja. Ej, sam vrat, majte. Jaz sam neveč vrat, ki zakoli ih ne vidimo, ki zakiji. Eko, vatko to vidu, vajste bo crkno. Ej, pogrej, majte, ja, zelo pa skuhalo. Bomo mi zalivali, spruce, majte. Emo, veš? Ne bi falili, veš, ne bi falili, kaj tu se odrhalo. Ej, ne bi falili, če bi pogledali spodnji štuk ali to cel, veš? Ne imaš kaj šraufati, majte. Toh ne imaš kaj šraufati. Smo še šraufati, tako bo zdaj lepo stisnil blok, ki je vrel. Ja, ja, ja. Da piše zdaj. Da piše, ja, si odmeta, manj. Smeh, manj, se smeh, mora biti. Ej, gled, kaj zvan, kaj naredil, pa si vzal? Ne. Si ga pa manjka, pizda, gled, te, manj. Ej, to pa je kreš. Ej, to je kreš test, manjster. Prek sem prepizdol, v drevo, v ripper. Dobre, ej, ima ta bo še delo, veš?